Živjo! Jaz sem Ana in rada imam zgodovino. Šolo sem že večkrat obiskala park vojaške zgodovine v Pivki. Danes pa upam, da bom izvedela, kako so se počutili vojaki, ko so sedeli v tanku ali podmornici. Zakaj je muzej vojaške zgodovine prav tukaj, v Pivki? Zato, ker je to območje Pivke in širše okolice, torej Pivške kotline, zelo prehodno, ima izjemno pomembno strateško lego in tukaj so se že od prazgodovine naprej premikale številne vojske. Koliko tankov hranite v muzeju? Prek 60 različnih oklepnih vozil, od tega je tankov 26. Ali še vedno delujejo? Da, nekatera vozila še vedno delujejo. Koliko tehta je tanki? Najlažji tank pri nas ima 14 ton, najtežji pa 44. Kje dobite razstavljene tanke, helikopter, podmornica? Nekaj jih dobimo iz Slovenije, nekaj tudi iz tujine, večinoma preko menjav oziroma zamenjav eksponatov. Kako jih pripeljete do muzeja? Težko. Kaj se zdi najbolj zanimivo dekletom in kaj fantom? Vsi so večinoma navdušeni nad simulatorjem letala. Kako vzdržujete razstavljena vozila? Jih morate oprati? Vsi eksponati so restaurirani, seveda. Izvajamo redne kontrole in jih tudi umivamo. V muzeju hranite tudi pravo podmornico. Koliko ljudi se je lahko vozilo v njej? Največ 10. Koliko časa je bila lahko pod vodo? Podmornica je v celoti električna, to pomeni, da deluje na baterije in te zdržijo slabih 500 km, kar lahko pretvorimo tam v 6 dni. Bi jo lahko uporabljali tudi danes? Ja, v celoti je še operativna. Meni je bil najbolj všeč simulator letenja, ker ti da občutek, da zares letiš. Če bi rad letel tudi ti, pridi v park vojaške zgodovine Pivka. Adio!